Če nimaš veliko časa in si začetnik na trgu kriptovalut, potem si rezerviraj 26. oktober, ko se bo zgodila največja kriptokonferenca za novim kriptomilionarjem iz Slovenije. Rad bi ti pokazal točno strategijo, katere kriptovalute kupiti in kdaj jih prodati, da ustvariš dobiček. Ta strategija je meni prinesla 30-kratni donos v zadnjih mesecih. Klikni spodaj.